pozdravljen in dobrodošla, dobrodošel v tem posebnem butičnem webinarju, kjer ti predstavim drobne dnevne rituale, dnevne rutine in tudi naše izkušnje oziroma naravne rešitve z doTERRA, eteričnimi olji in mešanicami. Posvetili se bomo osnovnim 10 in da ti pokažem, kako pravzaprav lahko tako ti kot jaz svojo družino podpiram fizično, tudi v umu, ne samo v telesu, tudi v duši, vsak dan in že več kot 10 let. In želim, da osvojiš oziroma pridobiš znanje, da se, če morda nekaj eteričnih olj že imaš, s tem tudi boljše znajdeš, oziroma če iščeš nekaj, eno naravno rešitev, domačo lekarno in hkrati tudi naravno negovalno kozmetiko ali pa naravna čistila, tudi naravna prehranska dopolnila zase in za svojo družino, da dobiš veliko idej in tudi napotke, kako do tega lahko prideš najugodneje in seveda z mojo podporo, z mojim srčnim mentorstvom in tudi z usmerjanjem na tvoji poti raziskovanja in dišečega popotovanja. Sem Maja Čebašek in sem kreatorka za drobni dnevni rituali vsak dan. Več kot desetletje je doTERRA že z nami v moji družini. Moja zgodba se sicer prične zelo lepo kot priprava, naravna priprava na prvi porod v svoji prvi nosečnosti, tako da sta moji dekleti, ki sta danes že 11 in 9 let stari, pravzaprav to srečevali na poti in v bistvu sem zelo hvaležna, ker velikokrat kot mama, ko se znajdem, v tistem nekaj imamo, no tega ni več, ker vedno imam prav eno naravno rešitev, naravno podporo. Ena zadnjih res močnih izkušenj je bila z zelo nepredvidenim, tudi nenapovedanim izzivom v predelu mehurja moje hčerke in sva čez noč podpirali vse skupaj celostno, ker to je tudi moj glavni princip, da se celostno pristopa do zdravja, govorimo o vseh ravneh, torej prehrani, govorimo o osnovah za življenje, dovolj spanja, gibanja in potem tudi do informirane skrbi zase, da podpiraš svoje šibke točke, da se slišiš, kaj to sploh je in da tega učiš tudi svoje otroke, svoje bližnje in hkrati v bistvu s temi naravnimi rešitvami to podpreš, da do težav pride manjkrat, da tvoja šibka točka manjkrat dobi priložnost, da pokaže svojo moč. Na drugi strani pa, da se podpremo tudi, ko pride do nepredvidenega izziva, kot je bil ta z mehurjem. In kljub temu, da sem absolutno pristaš in za komplementarnost k uradni medicini, sva naslednje jutro dobili potrditev, da izziva na urinu ni več in sva le nadaljevali s tem, kar sva že pričeli še čez vikend. Tako da to je tisto, kar dobiš od mene, torej celostno naravno svetovanje, kaj lahko storiš glede na starost, glede na stanje, da je vse skupaj varno in seveda učinkovito. Tako da tukaj sem za tebe kot mentorica, svetovalka, predvsem danes. Izven tega pa še veliko več. Vodim tudi ženske kroge, vodim tudi izobraževanja za podjetnice in moja kariera je dolga že 17 let, hitro gredo ta leta, tako da verjamem, da sem tukaj kot mama in kot podjetnica, kot partnerka, pač nekdo, ki te lahko seveda pospremim in opremim z vsem potrebnim tudi v mojih VIP učnih vsebinah. Dobrodošla, dobrodošel, pa pričnimo. Ko sem iskala kvalitetna eterična olja, sem seveda prišla na veliko globoko morje informacij in da sem izluščila tisto, kar sem želela, sem si v tistem času, to je bilo leta 2014, naredila res pregled za vsa podjetja, ki naj bi bila dobra v tem, torej v proizvodnji eteričnih olj, in si tudi spisala v Excel tabelo, katera testiranja dela vsako podjetje in ugotovila, da tega ne delajo vsi na vsaki seriji posamičnih eteričnih olj. Ugotovila tudi, da ne delajo vsi vseh 7 do 8 testiranj in v bistvu tukaj me je zelo presenetila, tako da to je bilo pred mojo izkušnjo z doTERRO, presenetilo dejstvo, da se izvaja testiranja na vsaki seriji posamičnih eteričnih olj, da je ta izkaz kemijske analize v zunanjem laboratoriju, zato da ne pride do kakšnih prilagajanj ponarejanja izkaza, da pride to tudi v javni dostop do mene, do tebe kot uporabnika. Ta stran je source2you.com in to me je izredno navdušilo, na kar pa sem, to je moja lastna izkušnja, vzela širokolistno, torej pravo sivko, lavandulo angustifolio,
pri večjih podjetjih, ki naj bi bila dobra v tem in enostavno potem, ker kemik nisem uradno, primerjala še potem svojo lastno izkušnjo z vsemi temi eteričnimi olji čez nekaj mesecev in ugotovila, da imam sama iskreno najlepši odziv, torej brez kihanja, brez nelagodi na koži, ob testiranju tega, ob situacijah, ki so prihajale čez dan, z lavandolo angustifolijo, torej širokolistno sivko, ravno z doterino. Tako da na eni strani zelo obožujem znanost in klinične raziskave, kjer smo pri doteri kar precej pionirski in rečem že kar pri nas pri doteri, ker se res čutim kot del tega oziroma zelo sovpada z mojimi vrednotami, z mojim poslanstvom in konec koncev kljub temu, da sem v partnerstvu z dotero, jo dojemam res, kot da sem del tega in bi si res želela, da čim več podjetij deluje tudi na tak način. Skratka, dejansko, da naš nivo kvalitete eteričnega olja ne gleda, kaj napišejo lokalni certifikati in kaj zahtevajo lokalni certifikati, ker je za nas to, mogoče to marsikomu zdaj bo nenavadno slišati, premalo, ampak ko se poglobiš, kar se lahko tudi če nisi kot jaz kemik, vidiš, da če pogledaš izkaze, ugotoviš, da ne dela vsake serije, da recimo ena od 100, včasih celo do 500 spojin v eteričnem olju, recimo pri sivki je to linalol, to je naravno prisotna spojina, da uradni certifikati zahtevajo, da je določen procent dotera pač ne odstopa od tega in želi, da je ta procent prisotnosti linalola 50 do 60% višji. Tako da take stvari so nam omogočile tudi komplementarno sodelovanje z medicino, ki se dogaja ne samo v tujini, govorim izven, bom rekla čez lužo, ampak tudi že v evropskih krogih, da se z našimi olji dela tudi raziskave, ki so na to objavljene v PubMedu in da je kar precej naših eteričnih olj, sivko na čelu, v zlatem standardu, kar pomeni, da so merilo kakovosti, kako naj izgleda eterično olje, s katerim se dela klinične raziskave, tudi če so drugih znamk. Tako da tukaj sem zelo samozavestna, ker sem sama vse preverjala, ne samo takrat, ampak tudi preverjam vsak dan, še danes in sem v bistvu na nek način vesela, po drugi strani pa tudi žalostna, ker bi si želela, da več podjetij deluje v taki smeri in testira v zunanjih laboratorijih posamična eterična olja v vsaki seriji. Tako da bi bilo, upam, da bomo lep vzor za prihodnost, se pa zavedam, čisto iskreno kot od mene do tebe, da je tak proces drag, ampak tukaj pač dotera, da roko v ogenj in ve, kaj je pomembno. Tako da zato s takimi eteričnimi olji potem lahko varno in mirno za učinkovitost uporabljam eterična olja na 3 načine. Prvi način je aromatična uporaba. Aromatična uporaba pomeni, da največkrat to uporabljam v difuzorju. Tako da difuzor je naprava, če imaš takšnega, kakršnega imam jaz, to je tip difuzorja, ki deluje na vodni osnovi, v katerega se potem dodaja kapljice eteričnega olja na principu ionizacije, to je pač ta drobni notranji del, ki eterična olja s pomočjo vode potem razpršuje v zrak v drobne delce. Tako da mi to lahko vdihavamo, dosegamo učinke v manj kot pol minute in uživamo v tem, da podpremo bodisi naše razpoloženje. Lahko se z določenimi eteričnimi olji umirim, lahko se z določenimi eteričnimi olji popeljem v boljši spanec, lahko se z določenimi eteričnimi olji popeljem do boljšega fokusa, z naslednjimi osvežim prostor in predvsem s 3. in 4. poskrbim za zdravo odzivnost dihal in za zdravo odzivnost imunskega sistema. Ko nekdo že ni dobro ali ko smo vsi dobro, da bomo ostali dobro, pa tudi ko nekdo ni dobro, zato da podpre sam sebe. Tako da res zelo, bom rekla, raznolika širina uporabe, ko pride do difuzorja, ker večina vem, da pomisli, super, ga bomo imeli zato, da lepo diši, tako da priporočam, da si v osrednjem prostoru sprva, ko dobiš prva eterična olja in difuzor, med drugim lahko tudi to raziskavo svoje podelim, kar se tiče trga in ponudbe eteričnih olj in difuzorjev. In če gremo na difuzorje, difuzorji pri doteri so izjemne kvalitete glede na dano vrednost, za katero pač jih kupimo, torej kar plačamo za njih. In tale tukaj in še marsikater, ker zdaj ima že skoraj vsak naš prostor tudi svoj difuzor, pač zdrži neverjetno dolgo in se zelo lahko čisti. In tudi, ko primerjam, to tudi zelo rada delam, da kupim več difuzorjev, tudi že od svojih začetkov, tudi za različne cene in potem dam isto število istega
olja v kapljicah notri in primerjam, kakšna moč vonja arome pride ven. Tako da lahko res tukaj spet čist mirno rečem, da sem neverjetno zadovoljna z močjo arome, ki pride ven, z lahkotnostjo vzdrževanja, predvsem pa tudi s kvaliteto ob seveda rednem vzdrževanju. Zdaj, kako lahko aromatično na prvi način še uporabljamo eterična olja? Eden od načinov je zagotovo, da si pripravljaš pršilke. Jaz pršilke delam zelo rada tudi s temi doterjenimi 30 ml in noter dam ponavadi tam 20 do 40 kapljic eteričnega olja, odvisno kakšen učinek želim, to si bomo danes še pogledali, da že dobiš par idej, kaj dati za svežino, kaj dati za fokus, kaj mogoče za v avto, če komu res nelagodno ob kakšni vožnji z ovinki in tako naprej. Tako da tak način je odličen tudi za pršiti posteljnino pred spanjem z pomirjujočimi eteričnimi olji in tako naprej. Na drugi strani je aromatičen način uporabe lahko s čimorkoli, bom rekla, kar prenaša aromo eteričnega olja. In temu rečemo pasivni difuzor, torej nekaj, kar ne rabi elektrike. Ena od takšnih stvari recimo je aroma nakit, kot je tale moja aroma zapestnica. Na enem delu imam gor vulkanske kamne, tako da si lahko tja nakapam eterična olja in tako potujejo z menoj vsak dan. Drugi način recimo bi bil, da bi si dala tukajle naravne materiale uhane in gor nakapala eterična olja. To se pravi, to mora biti nelakirana glina, nelakiran les, nelakiran vulkanski kamen ali pa kamenček in v bistvu tisto, sploh če je porozno, dobro, pač vsrka eterično olje in mi ustvarja ravno v višini nosu, kar si želim za mojo intimno uporabo, tudi v bistvu eno tako aromo in to nosim kot pasivni difuzor čez dan. Potem lahko tudi podpori suho cvetje uporabim, v predsobi pa gor nakapam, lahko WC rolico na notranjo stran, tako da sem ti zdaj nametala kar precej idej, kako vse to lahko uporabljaš. Vsekakor pa ne smem pozabiti, jaz to zelo rada uporabljam tudi pri čistilih, tako da se dotaknem tudi tega naravnih čistil. Prijaznih do moje kože, do dihal, do okolja in navsezadnje tudi do mojih hišnih ljubljenčkov oziroma deklet. Ko sta bili še majhni in se plazili po tleh, recimo takrat mi je bilo to najbolj pomembno in postalo nek naš dnevni ritual, rutina, ki v bistvu jo ne zamenjamo za nič na svetu, ker je naravna, učinkovita in prijazna do nas in do okolja. Drugi način uporabe eteričnih olj je na koži. Na koži največkrat se skupaj uporabljam v obliki rolončka. Rolon ponavadi kupim kar te zelo kvalitetne in zelo cenovno dostopne doterjine, 6 v paketu jih pride 6 €. Tako da noter, ker je 10 ml do tretjine natočem eteričnih olj, po recepte dobiš po meni, za določen. Ti sam pogledaš, ok, pri Maji, ali pa me vprašaš, za ta namen rabim, kako namešam in v bistvu pripraviš. Do vrha potem se skupaj napolnim za rečenje, za maščobo. Najbolj mi je všeč nemasten, razmaščen kokosovo olje oziroma frakcionirano kokosovo olje, v angleščini fractionated coconut oil. In to dopolnim in imam pač naredi sam oziroma DIY rolonček, ki ga uporabljam za določene namene. Zdaj dotaknili se bomo tudi kasneje, kam mazati in kolikrat mazati, da dosežemo določen učinek. Lahko pa imaš že tudi predpripravljene rolončke. Predpripravljeni rolončki pa so, pač res mnogo jih je, tako da veliko vas ima rajši že narejene izdelke, da jih ne rabi delati samih. Tako da med njimi najdeš veliko cvetnih eteričnih olj, veliko otroških mešanic, veliko mešanic za podporo čustvom in to je tudi eden od učinkov, ki ga sama najbolj obožujem in tudi res trdno verjamem, da za celostno zdravje rabimo močno podpirati na dnevni ravni tudi naša čustva in razpoloženje in se s pomočjo eteričnih olj učiti raztezanja slamice našega odziva na stres, če mogoče tako zavijem v te besede. Tako da to je tudi eden od načinov. In še zadnji način je uporaba v aroma kulinariki in v prehranskih dopolnilih. Najraje v bistvu vsakodnevno uporabljava že od leta 2015-2016 tudi Lifelong Vitality Pack. In sicer je to en tak sinergičen skupek prehranskih dopolnil, eni bi rekli multivitamini, jaz pa rečem, eno je, da so naravni minerali in vitamini v nepredozirani, to se pravi v dnevno uravnani dozi, v naravni obliki, drugo so omega z uravnanim DHA in EPA vrednostnim delom, potem tretji del pa je za celično vitalnost in velikokrat iskreno
Ko me sprašuješ, jaz bi pa rabil magnezij, jaz bi pa rabila B kompleks, jaz pa rabim D vitamin, pač res vidiš, da to prehransko dopolnilo, torej Lifelong Vitality, če sešteješ vse, kar ima vsebnosti notri, bi v lekarnah dala za to verjetno okrog 600 €, ker ponavadi kupujemo posamične stvari. Tukaj je pa že vse sinergično uravnano in to prilagodiš potem glede na svojo težo in potrebe, dnevno količino in ne rabiš razmišljati in tudi v bistvu je bolj, kaj naj rečem, prilagojeno na posameznika, kot če ti jemlješ 5 različnih posamičnih in tudi na koncu, čeprav misliš, se ta je samo 20, pa unije 20, pa ta je 20, pa na koncu v bistvu vsem daš 150, ki jih nakupaš, medtem ko ta je dobrih 100 € in v bistvu ti lahko za mojo telesno konstitucijo recimo drži 2 meseca. Prihaja pa tudi še njegov mlajši brat, ki pa ni v kapsulah, ki so med drugim, vem, da te zanima, v rastlinskih ovojnicah, govorim o teh ovojnicah, kjer so noter suhi, posušeni, izdrobljeni delci direktno iz narave, da dejansko prihaja VMG+, VMG+, ki pa bo v obliki praška za vse tiste, ki pač si želite morda še bolj pametno prehransko dopolnilo, če lahko temu tako rečem, 5 let pred svojim časom, že Lifelong Vitality je tak recimo, ampak da ga ne rabite v kapsulah popiti, ampak ga popijete v napitku, ker je v obliki praška. Potem druga stvar, ki je absolutno več kot kolagen, je MetaPower Advantage. MetaPower linija je tudi ena najbolj testiranih, govorim klinično testiranih linij v naši ponudbi, ki se ukvarja z največjim izzivom človeštva oziroma podpira največji izziv človeštva, to je zdrav metabolizem. Tako da najdete noter nekaj za zdrav krvni sladkor. Tole je več kot kolagen, ker imamo 9 tipov kolagena, na drugi strani še biotin, NMN, potem liposomski C in še nekaj ostalih stvari, med drugim je resveratrol. Tako da vsekakor tudi nekaj, kar je veliko ugodnejše, kot če bi to kupoval posamično na trgu. Poleg tega noben od kolagenov ne ponuja 9 različnih vrst kolagena. Na drugi strani imamo tukaj le še otroška prehranska dopolnila, ki so v obliki žvečljivih tabletk z nasmeškotom gor, tako da jim velikokrat rečemo smekoti. Potem pa obstajajo še drops, torej bomboni, obstajajo granulce, tako da na ta način velikokrat že predpripravljeno rada zaužijem glede na določeno željo, potrebo mojega telesa, duše, uma, kaj potrebujem in enako tudi velja za vso mojo družino. Kar se tiče ostalega v kulinariki, kot sem omenila, največkrat uporabljam v kulinariki doTERRA citruse, ker so pripravljeni in hladno stiskani iz ekoloških sadežev, iz lupinice citrusov. To pomeni, da so za izjemo od ostalih destiliranih, v večini destiliranih eteričnih olj 1:1 v naravi, torej ni to koncentrat, in da imaš občutek približno 6 kapljic enega citrusa da lupinico oziroma aromo lupinico enega sadeža. Tako da velikokrat uporabljam, da imaš občutek to v kakšnem jabolčnem zavitku, v potici, v pecivu, ko ga delam, v tortah, ki je zelo rada sama pečem še vedno za rojstne dneve, in tudi v kremah, v misliju, v masi za palačinke dodajata to vedno moje dekletje. Tako da imaš idej kar mnogo in smo se v bistvu s tem že sprehodili čez 3 načine in že kar čez nekaj idej, kako lahko osnovna eterična olja lahko izrabiš tudi ti. Mogoče zdaj poglejva tudi, ko imaš eterična olja, kot so doTERRA, za katera veš, da so res testirana v vsaki seriji, da veš, da jih lahko varno uporabljaš in učinkovito na vsakem in pri vsakem članu svoje družine, je zanimivo oziroma dobro vedeti, kam mazati eterična olja. Pa poglejmo mogoče najprej sistemsko. Sistemsko najbolj celostno vplivamo dobrodejno na naše telo, če eterična olja namažemo na podplate. Podplati so, kot da bi gledali pravzaprav naše telo od glave, to so v bistvu naši prsti na podplatih, potem tale prvi sestopni del je predel, kjer se nahajajo spodnja dihala, potem, kjer imamo vdolbinico po refleksnih točkah, večinoma se nahaja pač naših vitalnih organov, ki jih imamo, oziroma mehki vitalni organi, potem trebušna votlina, ne? In vsekakor potem nazadnje, če gledamo stopala, tukaj pridemo do refleksnih točk na peti, ki predstavljajo našo medenico. Tako da zato celostno deluje. Največkrat to tudi, če gremo od najmlajših gor, uporabljam kot prvo mesto za celostno podporo, sploh ker dojenčki
pokažejo samo z nelagodjem ali pa jokom, da nekaj ni, ali so lačni, ali jih nekaj pač res matra, ne? Na drugi strani pač, da nekaj ni v redu in pač na tak način lahko že z enim osnovnim oljem, kot je rečena sivka, rečen frankincense iz osnovnih olj, kar pomeni kadilo oziroma kadilno bosvilijo, lahko močno, pa po drugi strani še vedno nežno in varno podpreš svojega res najmlajšega. Drugi del, ki celostno podpira, je naša hrbtenjača. Če gledamo našo hrbtenjačo, je v bistvu, ko to namažemo, pravzaprav podpremo celo pahljačo živčevja, ki se potem seveda popelje po vsem našem telesu. Si predstavljamo še kakšno osnovnošolsko učbeniško sliko, ne, poteka našega živčevja. Tako da jaz velikokrat, ko želim celostno podpirati šibko točko nekoga, podpiram to na vzdolž hrbtenjače in podplatih. Če pa je potem zraven še kaj lokalnega, potem namažem še s primernim eteričnim oljem, seveda recimo v tem primeru, če je pri spodnjih dihalih izziv spodnja dihala, če v prebavnem delu izziv namažem polpek in v smeri uringa kazalca, zdaj tukaj mislim, da na videu ravno v kontra kaže, v smeri uringa kazalca, da ne zmedem resice, masiram eterično olje in to tudi pri najmlajših pride zelo prav, ko velikokrat so pač, vsaj pri nas je bilo nelagodja, ne vem, ko prehitro pijejo mleko, pa ne zmoremo dovolj hitro skupčkati, po drugi strani pa, ne vem, imajo prebavne motnje, tako da recimo ta način je res, se mi zdi, zelo blagodajen za njih in tudi za kasneje za odrasle. Prav tako tudi s trebušnim delom zelo doživljamo tudi naša čustva. Imamo tudi več živčnih končičev tukajle, kot pa pač dejansko pač imamo nekega, bom rekla, pomembnega sestavnega dela v možganih, tako da s tem veliko bolj zaznavamo, ker spomnim se, mogoče ti dam spet eno svojo osebno zgodbo, ne vem, ko vidiš nekoga, ki ga imaš rad, ali pa nekoga, ki ti ni, kako te lahko zvije, ali pa ko imaš tremo, ali pa ko veš, da te nekaj pomembnega čaka, ki te že zjutraj zvije. Po drugi strani pa metuljčki, ko doživiš nekaj lepega, ali pa ko vidiš osebo, ki jo ljubiš, ne? Tako da na ta način, recimo, mogoče zagotovo res najlažje opišem, zakaj tako močno čutimo s prebavili. Tako da iskreno, mi velikokrat namažemo trebušček, ko je mogoče pred kakšnim dogodkom, ki jo čaka v šoli, kaj pomembnega, ne, da si pač namažemo ta predel. Drugače pa vse ostalo je pa zelo logično, kam mazati, ko je stvar lokalna. Lahko ti hkrati podpiraš celostno na podstopalih in na vzdolž hrbtenjače, potem pa lokalno. Zdaj pa čisto enostavno povedano, če imam izzive z močnim nelagodjem v predelu glave, se mažem ob lobani, ob lasišču tukaj, pa potem v zadaj, tukaj imamo veliko tudi še akupunkturnih točk, meridianov, pač ki potekajo in gremo vse do tega paznega dela lobanje, če daš roko zadaj, začutiš. Potem hkrati za močno nelagodje v predelu glave to delamo s kadilom, s frankincense, se pravi, to je kadilna bosvelija, lahko nagneš na prst, to je recimo malo posebnost, in si daš to na nebo, da prideš najbližje limbičnemu, najstarejšemu delu možganov, hkrati pa v bistvu to rečeno lahko namažeš kar malo že pred lasmi, se lahko tudi potipaš zdajle ta vdolbinca, nad vretenci, ki gor pride že v bistvu noter, tudi tukaj namažeš, tako da to velikokrat pomaga tudi tistim, ki pač imate tako imenovano večjo izzivno težavo pri nelagodju v predelu glave, tudi s tako imenovano auro, ne. Tako da pri mojih uporabnikih vsa ta leta, več kot 10 let je že tega, vsekakor pač eno od prvih olj pri takšnem izzivu. Bomo šli pol, kjer olje, zakaj, ampak to je recimo ena posebnost, ki jo vseeno omenjam tukaj. Potem, če imaš izzive v predelu sinusov, sinusne zvlečke potekajo tukajle, tako da se namažeš tukaj. Če imamo majhne, velikokrat jaz namažem pri strani, tudi ko je nosek poln, zato da se lažje zadiha, da imamo občutek bolj odprtih dihalnih poti. Sama iskreno se kar pod nos namažem, tako da ne uporabljam več tistih absolutno lekarniških zadev v ta namen, ko pride morebiti do tega. Potem na drugi strani, če čutim izziv, kjerkoli se mažem na tisti predel, ne vem, pri ušesu, mažem okoli ušesne školjke, po bezgavkah navzdol, ker tukaj je tudi zelo oživčeno in tudi če en del živca gre tukaj v zadaj, ki se lahko zraven tudi počuti zelo neprijetno, tako da jaz kar še namažem takole pod lasmi noter, tudi pri tamalih. In preostanek utrem v vato prislonim k ušesu in enako storim na drugi strani in potem dam trak in pač na tak način večkrat na dan dejansko pač to mažemo, zato da pač izziv res v večini pač že isti dan se lahko poslovimo od njega, se zahvalimo za izkušnjo in smo hvaležni za olja in za celostni pristop, ki nam ga doTERRA ponuja.
Potem naslednja stvar, vsekakor, če je kaj v ustni votlini, tukaj ne uporabljam vseh eteričnih olj, ampak najrajši imamo trenutno kopaibo. Kopaiba obstaja tudi kot olje ali pa kot rečena, že narejena varianta, si lahko namažeš na predel, kjer čutiš nelagodje. Seveda pač je nujen obisk zobozdravnika, če je potreba, vse to se pravim, da sem zelo za komplementarnost, ampak večino stvari skušamo rešiti doma. In se velikokrat podpremo tako, da potem gremo res za sigurno samo še preveriti, če je v redu, tudi laboratorijsko, in so stvari v večini okej in večino stvari res sami rešimo, no. In to je en tak zelo dober občutek mirnosti, to je tisto, kar sem prej omenjala, da ponavadi se tako zgodi kaj, ko imaš otroke, pa sploh v nedeljo popoldan, ko bi moral iti na neko urgenco, pri nas v našem primeru v Ljubljano. In take stvari pač te res kot starša, kot človeka, kakorkoli, ali pri sebi ali pri otroku izredno umirijo. In to se mi zdi tako fajn, da vem, da imam pač nekaj preverjenega, da imamo v bistvu učinkovito, da vem, da znam varno uporabljati, ker tudi vas učim in na drugi strani, pač da to res dela, in učinkuje. Potem naprej, če imamo karkoli, kjerkoli, pač mažemo lokalno. To se pravi vrat in grlo, če čutimo, mažemo tukajle. Tudi enako, če imamo izzive s ščitnico, enako, če imamo predel s pljuči, mažemo na ta predel. Če imamo težave z želodcem, z občutkom kislega in podobno, pač mažemo v solarni pleksus, oziroma na drugi strani bi eni rekli tle blizu v žličko, pa v predel pač želočka, trebuha. Če v prebavnem predelu, smo tako že povedali, v smeri urnega kazalca, potem kjer potekajo živci, ki nam lahko povzročajo izzive, recimo krpalni živec, mažemo tukaj, potem išias mažemo, tudi sploh te, ki ste srečali se ali bivate z endometriozo, velikokrat gre išias živec ravno tukaj čez, in ko imaš izzive tam, velikokrat to stisne še ta živec in lahko tukaj izziv dobiš še do dna, dobesedno po nogi navzdol, Tako da tole recimo tudi lahko mažeš. Potem v predelu jajčnikov, potem menstrualni izzivi, izzivi ob času ovulacije za druge, ali pa nasplošno z hormoni, pač dejansko mažemo na predel rodil, na predel mehurja, ko pride do izzivov z mehurjem, ali pa pač na nogi, kjerkoli pač je izziv, Zdaj, ko pa želimo podpirati, tudi mogoče še tretji način za celostno poleg stopalnih hrbtenjače, pa je še, če podpiraš, kjer so žile izpostavljene, torej pulzne točke, to se pravi zapestja, potem tukajle, kjer bi parfum tudi nanašali, velikokrat jaz dam še pod nos, da hkrati vdihnem, in tukajle, ko smo že omenjali poprej, kjer pridemo blizu limbičnega dela možganov zadaj, tako da na ta način lahko to tudi seveda uporabimo in izrabimo. Zdaj hkrati, recimo, ko smo ravno pri hormonih, če si želiš podpirati hormone v vsem ali pa v vseh obdobjih ženske rodnosti, ko imamo lahko takšne in drugačne izzive, lahko v starejšem obdobju seveda z občutkom te neverjetne prihajajoče temperature, ki te oblije, ki pač je nenapovedana, na drugi strani pač so lahko menstrualne težave, težave pri ovulaciji, občutek labilnosti, da smo zelo razdražljive, ne samo v PMS, tudi tekom meseca. Jaz vsekakor kot svetovalka vedno poudarim, tudi sama imam to zgodbo, ker imam 2 avtoimuna izziva na rodilih, s katerimi mirno sobivam že desetletje, čeprav sem diagnozo dobila šele pred nekaj leti in me pravzaprav pomirila, da sem na pravi poti samo refleksije, samo slišanja, čeprav mi je uradni del medicine dolgo govoril, da sem pač občutljiva. Od 15. leta in sem v bistvu zelo hvaležna, da sem sama našla ravno z doTERRO in še par drugimi metodami, kot je dihalna tehnika, načine, kako v bistvu jaz veliko lažje shajam s tem, tudi počutim se po mojem boljš kot pri 20 let nazaj, kar se tega tiče, tako da to je tisto, kar želim predati vam, ne glede na to, ali je to zdaj v hormonalnem stanju ali ne, ali so izzivi drugje, da celostno pogledamo, kako se lahko podpreš v šibki točki in olajšaš tudi takrat, ko misliš, da moraš s tem enostavno živeti. Ena zadnjih izkušenj, najbolj močnih, je gospa, ki ima 2 zelo močni avtoimuni zadevi na živčnem sistemu, kjer za njo vstati zjutraj in se obleči res pomeni lahko cel izziv, kot da mora preteči maraton, in jo neverjetno dobro podpira MetaPower mešanica, ki jo imam tamle zadaj, to je tista metabolizem, kot sem že prej omenjala, tudi pri MetaPowerju, in je res rekla, kot da je ogenj življenja in moči se ji prižge in ona gre v dan čisto drugače s tistimi mehkimi kapsulami.
pa je noter zelo enostavna formula, ki to podpira. Tako da takšne stvari so pač meni poslanstvo in tudi tukaj najlažje, oziroma najrajši pomagam, ne samo, da mi nekdo napiše, tako kot sem danes dobila, bom prvo navedla, ja, veš, prijateljica mi je rekla, naj te vprašam, hči je imela operacijo na ušesu, a ona lahko maže, mislim, težko, a veste, svetujem na tak način, ker pač bi rada celo zgodbo, zato da lahko varno in učinkovito podpremo, ne samo, dajmo zdaj eno olje namazati, pa bo vse v redu, ker pri večjih stvarih velikokrat eno samo olje ni dovolj, ampak je treba tudi spremeniti okolje, kot bi Bruce Lipton rekel, zato da se pač stvari lahko drugače odvijajo, kot je recimo, vam dam en nasvet, tukaj mogoče še iz mojih svetovalnih dni, ki ga največkrat dam, ko pride do izzivov pri dihalih, pri najmlajših, v smislu smrčanja, izzivi z žrelnico, izzivi z mandlji in podobno, da velikokrat pomaga že to, da dodajo po mojem nasvetu tudi zvečer probiotike in to kvalitetne, ki jih tudi mi imamo, z dvojno mikrokapsulacijo, posebej za otroke, posebej za odrasle, ker to močno podpre zdravje prebavil in zdravje prebavil podpira 70-80% zdravega imunca in to posredno vpliva zelo dobro na dihala ali pri močnih atopičnih izzivih s kožo in še marsikje. No, tako recimo en tak način, da dobiš mogoče občutek, kaj pomeni moje svetovanje in ki ste ga deležni uporabniki moje skupine, to se pravi, dobite to v paketu brezplačno in se vam vedno na voljo. Tako, razgovorila sem se, pa gremo zdaj pogledati, kako hitro oziroma kako sploh eterična olja v našem telesu delujejo. Ko vdihnem eterično olje, kot je recimo tale pomaranča tukajle, v 20 sekundah preko nohalnega živca to potuje do mojega najstarejšega limbičnega dela možganov, ki mu najlažje dostopamo preko mehkega napa tukaj ali pa zadaj, tako kot smo že omenjali na zatilju. In to pomeni, da lahko v 20 sekundah vplivam na predel možganov, ki je odgovoren za instinkte, za recimo odziv beg ali boj, kot ga poznamo, oziroma primitivnega odziva, ko nas nekaj preseneti, ali pa mogoče nekdo tudi v čustvih, pa gremo mogoče v napad, ko nas nekdo nekaj vpraša in nas špikne na šibko točko, Na drugi strani naša čustva absolutno ne, ker je s tem povezano, kot že vidiš. Potem na drugi strani tudi nezavedne procese v telesu, govorimo o dihanju, o krvnem tlaku, o srčnem utripu, o peristaltiki, prebavilih in tako naprej. Tako da to je pravzaprav med komplementarnimi vejami v uradni medicini najhitrejše delujoča metoda, torej ko govorimo o aromaterapiji, tako da z vdihom dobiš to in podobno tudi z tem, če daš to v dlan, počasi zaprtimi očmi tudi vdihuješ in da veš, kako hitro učinkuje. Zakaj ti to razlagam? Ker nadalje, ko to mažemo na kožo, če je stvar res rečena pravilno, tako da gorenjsko, jaz sem zelo za rečenje, ker s tem tudi več dobiš od eteričnega olja, pa bolj varna uporaba je, bo v minuti in pol to prešlo v krvni obtok. Zdaj sem si namazala pripravljeno mešanico za podporo mojim hormonom, sem si namazala tukajle, na dnevni ravni je to moj ritual in gre v minuti in pol v krvni obtok, v 20 minutah deluje v celotnem krvnem obtoku, nato pa izgublja moč in stimulira telo, da se lažje odzove na izzive, ki ga pestijo. In zaradi tega boš lažje razumel, če rečem, kako pogosto mažemo. Ko imamo dejansko neko šibko točko, jaz rečem, ne vem, recimo, da je nekdo šibek, da šibka točka recimo pri njemu nosek, da se mu hitro zamaši, ima hiter izcedek, odlično, potem uporabljam mešanico za dihala, rečemo ji R, nekdaj je bila to mešanica Breathe, da namaže na predel pljučk, ali pa mogoče tukaj ob strani pri nosku, preden gre sploh recimo v cvetočem delu leta, ko narava buhti, in včasih to sem še pol dodatno malo prida na ogenj in k slabšemu odzivu, če je to naša šibka točka. Tako da v takšnem primeru podpiraš to zjutraj, pa ko prideš domov, torej po vrtcu ali po šoli ali po službi, kakorkoli, in zvečer, torej 3-krat na dan. Če se pojavi večja težava, ko čutiš, zdaj bom pa moral malo počivati, malo odležati, jaz rečem, takrat podpiram recimo zdravo odzivnost imunca z mešanico On Guard na stopala vzdolž hrbtenjače na 2 ure. Jaz rečem temu knajpanje osebno, v smislu 20 minut aromaterapije, telo se boljš odzove na to, kar ga pesti, mu pustim, da sam naredi svoje, potem pa čez 2 ure zopet namažem.
nastavim si nekam, kjer bom to res videla in da ne pozabim. Tako da tukaj je ta redna, pogosta uporaba, ko pride do izziva, zelo pomembna pri eteričnem olju. Ni kot ena tabletka, ki jo poješ in čau, ki grem zdaj jaz delati in nič počivati, pozabim, da mi je kaj. To ne podpiram, počitek vedno zelo podpiram, ker telo tudi, ko je boljše, vemo, da še ni dobro, da rabi tisti svoj počitek za regeneracijo in zdravljenje, sploh v času spanja. In enako velja potem za nek večji izziv, ko pa pride do močnega nelagodja v predelu zoba ali v ušesu, ko te kar nenapovedano stisne, ali pa mehur kar naenkrat, tisto pa rečeš, ok, zdaj pa rabim dati, pač res neprekinjeno aromaterapijo in takrat mažem na 20 minut do 4-krat do izboljšanja, nadalje potem spet na 2 ure, ker deluje 20 minut. Tako da tukaj sem te zdaj naučila v čim bolj kratkem času, kako si lahko pomagaš in te opremlja že s tem, in to je nekaj, kar sem sama rabila in usvojite 1 leto, ker mentorja nisem imela. In na drugi strani se mi zdi ravno zaradi tega zelo dobro razumem, kaj je problem pri večini uporabnikov, da mislijo, če imajo olje, pa če ga enkrat namažejo, pa se ne celostno podpirajo, niti ne ponavljajo tega, mislijo, da olja ne delujejo, pravzaprav pa ne poznajo te osnove, zelo pomembne zlate osnove, ki sem te jo pravkar. Pri eteričnih oljih iz osnovne desetke. Prvo eterično olje je sivka, lavandula angustifolia, kot smo že rekli, širokolična sivka, je drugo kot lavandin, ki ga večinoma kupujemo lahko v Dalmaciji ali pa na Hrvaškem, ker tisto da več eteričnega olja in ga imajo kmetje raj, ampak kemijsko, naravno kemijsko gledano pa poživlja, tako da ne dobiš istega učinka, kot ga želiš. Ker ta sivka, ki imam tukaj, tudi večina ljudi, ki sivke ne mara, reče, wow, ful lepo diši. In iskreno je nekaj, kar pomirja. Pazi, pomirja ne samo čustva, pomirja vse, kar je izzivov na koži, pomirja vse, kar je izzivov pri hormonih in pomirja vse, kar je izzivov pri kašlju, sploh če govorimo o tistem dražečem, suhem, sploh ko damo sebe v horizontalo, ko gremo ležati, ko se sam še poslabša. To se mi zdi ena najboljših mojih prvih izkušenj, ko namažeš in rečeš, moj god, pač ne kašlja več otroka, to sploh mogoče, tako da recimo to je ena takšna stvar. Sama si zelo rada izdelujem tudi anti-aging pomlajevalne serume, tako da velikokrat konča tudi tam. Vsi, ki imate izzive, večje izzive na koži, ali te zimske, ko se pač neke oluščena koža in srbečica pojavljajo, ali pa pač, če gre za večjo površino, pač vsekakor je sivka ena prvih, ki jo uporabim. Enako pred spanjem uporabim jo, ali v difuzorju uporabim jo, velikokrat tudi kar na srčni predel, predno grem spat, ker me umirja. Velikokrat si jo tudi rada samo vdihavam zjutraj, da se pripravim na težji dan, ali pa po drugi strani, da se odvijem od težkega dne, preden grem spat in da vse skrbi pustim z njo in se zahvalim za vse šole in izzive in učenja, ampak po drugi strani, da grem v posteljo mirna in potem tudi dobro spim. V pršilki za zobotrebec, tudi v kulinariki, če želim učinek, v topli vodi z medom, še za boljšo podporo tudi kašlju kot odrasla oseba oziroma najstniki, tudi lahko že. Tako da res ogromno stvari, potem pa še v kulinariki skupaj z limono, res neverjetne stvari lahko ustvarjaš tudi ravno zaradi tega, tudi recimo limona, sivka, limonada, nekaj, kar vsekakor moraš preizkusiti, ampak samo za zobotrebec, ker je ta destilat za razliko od citrusov in je zelo, zelo močna. Limona, tako kot vsa olja, oziroma vse, kar tole zdaj delam, sem nepripravljena, ker želim, da je čim bolj spontano, oziroma tega, kar se spomnim, in ziher sem še pozabila stvari, tako kot sem pozabila v sivki reči, da ko sta bili čisto najmajčkani, ko sta bili še dojenčici, je ful pomagali pri zaraščanju zob, ko smo rečeno namazali kar na tistem predelu, kjer sem vedela, da zob raste za ponoč, da je lažje spala in res noro učinkuje. Medtem ko limona pa pri nas se uporabi vsak dan, ker jo ful radi dajemo alodifuzor, pa zelo radi uporabljamo v kulinariki, dodajamo jo v napitke, sploh zato, ker vem sama, da spodbuja, če si že kdaj slišal za glutation, ki je odličen za, kaj ne rečem, pomlajevanje celic in za zdravo staranje, počasnejše staranje, dejansko v bistvu spodbuja to, ker deluje tudi kot antioksidant.
Tako da vsekakor to uporabljajo lahko tudi najmlajši, ker je 1:1 v naravi, tako da doTERRA citrusi so res tukaj ok. Ker vemo, da so testirani, ekološki in vse, tako da za doTERRA citruse to velja. Druge si jaz ne bi mešala, če ne bi imela dokaza o vseh testiranih, vsake serije in ekološkosti. Tudi radi dodajamo v maso za palačinke v kulinariki in navsezadnje v čistila. Tako da ti zdaj zaupam ta naš res zimzelen recept, ki je fantastičen. Najdeš staro pršilko, dobre kvalitetne plastike, še boljše, da je steklo. Daš noter tretjino alkoholnega kisa in ne smrdi potem po kisu, ker dodaš 20 kapljic tega. Jaz sicer še dodam iz linije za naraven in čist dom eno naravno koncentrirano čistilo na bazi koruze in OnGuard mešanice, žlico tistega, oziroma špric tistega, dotočim vodo z pipe do vrha in imam to za vse površine. Zdajle sem v spletnem dogodku leta raven pripravljala, kako si popucamo s tem. Mizo po kosilu po obroku, potem pult, kamen, korito, kopalnica, pipe, ogledala, steklo, to se pravi tudi okna, celo steklo v kopalnici, ker imamo tako res prosojno steklo, kjer se takoj vodni kamen pozna. Tako da praktično tudi, ko maček pride nota, kar se mi je prej zgodilo, ker pač dežuje zunaj, da je pač prišel in se je potacal, da pač s tem pošpricam po tleh in v bistvu mi je bilo zelo všeč, ker je toliko hitro, toliko enostavno, toliko prijazno do mene pa do okolja, pa učinkovito. Pač tako da to me je recimo pri limoni najbolj presenetilo. Odstrani tudi nalepko, jaz sem ravno prej, kje pa ga imam, odstranjevala tudi pri rolončku, ki sem vam ga pokazala nalepkico, tako da par kapelj zgor nakapam, samo v krpico papirnato obrišem in je stvar rešena, tako da tudi če imate nalepke na kakšnih novih stvarih, ki jih kupite, čigumi iz las in sigurno sem še kaj pozabila, ker sem spontana zdajle, mogoče se še kaj spomnim pri naslednjem olju. Spontano o popravi meti. Poprava mete je nekaj, kar jaz pa moja mami praktično brez tega ne morva. Res ful deluje hladilno, osvežilno, dvigne ti fokus, ti zbistri, po drugi strani pa res ob teh ženskih temperaturah ful olajša, tako da velikokrat jaz pač kar naredim to, itak jo uporabljam tako kot ostale, do zdaj omenjene sivko limono in v rolončkih in v aroma kulinariki in v čistilih celo, kako če malo reč tega. No, glavno si ponovadi, če me temperaturni del tako oblije, si kar tako naredim, še malo tako po sebi, da dišim na konice las in pol vdihujem počas zaprtimi očmi. In neverjetno odpre. Zdaj, če hočeš še malo večji učinek, si narediš eterično kavo, to se pravi, stisneš to roko, drugo daš v dlan in to prav posrkaš. In je tako res, da bi ti hlačal vsem posod noter, tako da to je recimo ena izkušnja, ki pač je meni bila wow in te jo vedno zelo, zelo rada pokažem. Drugače pa poprava meta je načeloma ugodna za zdravje dihal, torej dihal, zgornjih in spodnjih in tudi za zdravje prebavil. Tako da sploh ni čuden, da se nahaja praktično še v 3 mešancah, ki jih bom danes omenila. Ena je za prebavila, to je zenčest, ena je za mišice pa sklepe pa nego bolečin in vnetij, to se pravi Diplo, in še ena je, to se pravi mešanica za dihala, in vse te 3 mešanice tudi vsebujejo popravo meto. Tako da veš, zakaj je res tako wow. Ful rada jo dajem v difuzor kar skupaj z limono, s pomarančo, to je tudi nekaj, kar ful dviguje prodajo, če imaš trgovino. Tudi mogoče tak način velikokrat aroma kotičke postavljam po Sloveniji, to je pač sodelovanje z mano, če imaš ti recimo business to business, bi lahko temu rekla, no? Pač da si oba podpreva na eni strani stranke, potem sebe, svoj posel posredno s tem, pa mogoče potem velikokrat se zgodi, da tudi potem spontano začneš v bistvu govoriti o svojih izkušnjah, kar je v bistvu ključni del, kako poteka doTERRA delo, da deliš svoje dosedanje izkušnje, pa izkušnje bližnjih mogoče ali pa tvojih uporabnikov in v bistvu tako poteka delo doTERRA, no? In velikokrat iz tega še dodatno dobiš še en dodatni zaslužek, da še podpreš dodaten posel, tudi lahko na tak način. Eni pa začenjate tako kot jaz, da prv s tem začnete. Eni spontano, zato da imate več izdelkov na mesec, eni zato, da imate še dodaten zaslužek za kakšen dodaten izlet ali dodatno željo na svoji to-do dream listi, Eni pa v bistvu tudi za polno poslanstvo, tako kot jaz, tako da v bistvu zelo, zelo lepo poslanstvo, no? Jaz sem hvaležna za mene in za vse tudi, ki v bistvu to tudi podpira življenje z uporabo in tudi s tem. V glavnem poprava meta je tudi olje v čustvenem, ker vsako olje tudi podpira določeno čustvo, podpira srce obilja, tako da poprava meta ne sme manjkati pri tebi, pride pa v mnogo oblikah, lahko jo dobiš kot v granulcah, lahko jo dobiš v obliki rolončka,
ali pa kot eterično olje, potem pa tudi v večino paketih, ki so kot en tak starter paket, ki ima že vse premišljeno in misli namesto tebe. Ti samo rečeš, Maja, jaz bi nekaj za masažo, pa veva, kjer paket Aroma Touch. Maja, jaz bi nekaj za difuzor, ok, gremo together paket. Maja, jaz bi domačo lekarno, ok, dajmo Family, pa Home Essentials, to je to, kar zdaj razlagam, ta dva z osnovnih 10, ampak povsod je to olje v paketu. Čajevec, ja, spontano o čajevcu ti lahko najprej povem to, da res, da zahodni svet ga velikokrat rad izrablja za vse izzive na koži ali pa za lepši izgled, zdrav izgled nohtov na rokah, predvsem pa stopalih, tam mažeš kar rečeno 3-krat na dan, in tudi seveda celostno, se pristopi, to se pravi menjava obutve, da se en dan suši ena obutev, drug dan imaš drugo obutev, redna menjava nogavic, potem lahko čez noč noter na papirnato krpico, zdaj ti že več stvari razlagam, nakapaš kakšno limonsko travo, eterično olje, zato da potem tisto neprimerno ubije, zato da pač ne da samo svežine, ampak dejansko razkuži stvar. Skratka, to je že upgrade naprej, ampak dejansko čajevec v svetu, od koder prihaja, govorimo o Avstraliji in Novi Zelandiji, večinoma radi izrabljajo za zdravje pljuč. Tako da ni nenavadno, da se nahaja tudi v doTERRA mešanici R za dihala. In tukaj ga mi dejansko tudi najbolj izrabljamo. Bil je naše prvo eterično olje, ko je hčerko pri 6 mesecih v deževnem vremenu pod nadstreškom v kapuco je priletela osa in jo pičila in je bila panika, ker v trenutku pač ni imela več vratu, tako da jaz vam povem, da tako, ko sem bila takrat iz sebe, verjetno nisem bila nikoli več, ker sem res, imela najtemnejše misli, kaj se lahko vse zgodi, če zaoteka navzven ali zaoteka tudi navznoter, tako da smo urgentno klicali, da prihajamo, bilo je sredi poletja, kar pomeni, da tudi niso povsod delali zdravstveni domovi, tako da na koncu, ko smo prišli do zdravstvenega doma, ki je bil odprt, so me nadrli, zakaj kličem samo zaradi enega pika mušice in dejansko, kaj sem naredila. To je bila v bistvu moja prva uporaba eteričnega olja v res eni kočljivi situaciji, ki ni bila niti napovedana, nepredvidena, in sem uporabila tako, da sem eterično olje namazala res takrat kar v veliki količini gor, na predel, hitro hčerko na dojke, pač mislim zato, da sva jo umirila, peljala, dihala z njo, pač to je bil dojenček, to je bila pač čisto majčkena, in ko smo prišli do dol, seveda nisva niti gledala, kaj bo, sam hitro noter tekla in v bistvu jo prodala sestri in je v bistvu vsa oteklina, ko smo jo doma, to se pravi vsi moji starši, ko smo bili na obisku pri njih in tudi midva videla, pač je ni bilo več in v bistvu takrat sva se samo zjokala od sreče, zato ker pač, ne vem, pač itak misliš, da bo najhujš, tako da to je recimo moja prva močna izkušnja, ne pri sebi, ampak pri otrocih, kjer sem si rekla, oh my god, ne, ta olja pa res delujejo, tako da čajevec ima res eno tako posebno zlato mesto tam za nas. Vonj ni bog ve kaj, ampak smo se ga navadili, ful ga imamo radi, tudi z hčerkici včasih za mozolčke, čeprav imata velikokrat tudi rajši kakšno sivko, pa tudi baby kremcev za to, kdo bi si mislil, kaj cink noter, pa HD Clear mešanico, ki je pa prav za problematično kožo, ampak res čajevec je nekaj, kar je dnevno uporabljal za karkoli v ustih, tudi pri mojem partnerju, na ustnicah, na koži, dihala, zelo radi jo imamo tudi iz limona v difuzorju, ker potem noro lepo diši, tudi v podporo dihalom, sploh pri suhem kašlju, ko ti ne paše ostalo v difuzorju, je to ena od stvari, ki pač učinkuje. Tako da zlati čajevec, tea tree oziroma melalevka, alternifolia v latinskem. Tako da prejšnje ime je bilo tudi zaradi tega melalevka, da prepoznaš tea tree. Evo, še spontano o kadilu, frankincense, ljubkovalno mu velikokrat rečemo franki, oziroma tudi kadilno postelja ali pa kadilo. Posebnost je, in to sem tudi zelo ponosna, da sem že dvakrat bila tudi v največji doTERRA destilarni v Dobriču, to je na severovzhodu Bolgarije, kjer se destilirajo lokalne rastline, pa med drugimi tudi kot zanimivost, iz Omana pa Somalije tudi te smolne kapljice drevesa, 4 vrst dreves posvelja od frankincense, to se pravi, ker morajo biti hranjeni v posebnih pogojih in temperaturi, da dobijo kvalitetno raven pred destilacijo vsaj 18 mesecev. Tako da smo tudi to doživeli, imam to dol v pisarni in sem pozabila gor prinesti. V glavnem, to je olje, ki kemijsko gledano, če vse, kar ti bom danes predstavila, torej eno olje sestavlja od 100 do 500 spojin. Določene spojine so tiste, ki prevladujejo, recimo v sivki je to linalol, potem imaš v
limoni imaš limonen in tako naprej. In ko prideš do frankincensa, kako bi ti to povedala, je kot da bi od vsakega olja, ki ti ga bom danes omenila, vzel glavno učinkovanje, spojino, ampak da je tega malo, kar pomeni spekter delovanja je ful širši, na drugi strani pa njegova nežnost, ampak hkrati zaradi te pestrosti učinkovitost pa je posebna. To se pravi, to je olje, ki ga uporabiš, ko mene slučajno, ne vem, v polnoči ne moreš dobiti na telefon, kaj je nujnega, oziroma ga dodajaš ostalim za večje učinkovanje, z tega vidika, ker bolj dopolni še kemijo osnovnega olja, ne vem, če je to za dihala, poprova meta ali pa in v bistvu zaradi tega povečaš učinek tega, ne? Tako da lahko dodajaš to v rolone, lahko dodajaš to tudi v medeno vodo, ko sem jo že prej omenjala, sivko, in tudi ko govorimo o učinku frankincense, prvi učinek je, da deluje na zdravo odzivnost celice. Na nek način, zelo enostavno povedano, da pomaga spodbujati razmnoževanje celic z zdravim DNK, po drugi strani pa, da pomaga eliminirati celice z ne toliko popolnim DNK, torej tiste, ki so lahko malo izziva polne za nas in je bolje, da jih ne bi bilo. Tako da z tega vidika veliko ljudi to uporablja pri večjih izzivih, živčevjem ali pa mogoče pri kakšnih večjih neželenih številnih celicah, ki se mogoče lahko kje razvijajo, ali pa celice, ki niso prvotno mišljene za naše telo. Potem po drugi strani pa ravno zaradi tega res neverjetno ga industrija rada izrablja za anti-aging, to se pravi pomlajevalne izdelke. In ena prvih stvari, za katere verjamem, ker je nadvse dragoceno in je eno najdražjih olj, ki ga bom danes pokazala, ker je res tako delikatno v pridobivanju in tudi nima tako velikega polja eteričnega olja, v smislu glede na količino materiala, ki jo rabiš in koliko eterike dobiš, je to čisto nekaj drugega in zato so pač določena eterična olja morajo biti cenejša, ker če so vsa iste cene, ti to pokaže rdeči alarm, to ni šans. Na policah, če boš zdaj gledal, pač res ne kupovati eteričnih olj kar na policah. Mogoče to nekomu ne bo všeč slišati, ampak tudi kar doseže naše drogerije in lekarne, ne gre testiranja v vsakih serijah in tako, ampak to nikjer ne piše, ker zaupamo pač tistemu bio, eko, kar gor piše. In če želiš uporabljati eterično olje na tak način, kot jih danes dajem, vsekakor pač izberi nekaj, kar je doTERRA, oziroma če boš našel doTERRA primerno, to pomeni samo, da smo na dobri poti z dobrim vplivom še za koga drugega. Tako da, kar se tiče frankincense, največkrat uporabljamo za izzive na koži, dodamo sivki skupaj s čajevcem, sploh če ne vemo, kaj je vzrok, zato da pokrije širok spekter. Po drugi strani izredno odlično za dihala, tako kot smo že rekli, tudi pri sivki, potem hkrati za zdravje celic in tudi za zdrav glas, recimo. To je ena moja osebna izkušnja, to se pravi, ko jaz v bistvu predavam že odkar sem s fakultete ven, kar pomeni, da je za menoj v bistvu že več kot 20 let te vsakodnevne redne prakse predavanja, tako da moj glas je nekaj, kar potrebujem in velikokrat sem tudi zaradi napačnega načina govorjenja, uporabljanja, neuporabljanja določenih delov telesa pri tem ostala brez glasu. In to je recimo mene zelo presenetilo, da dejansko z mazanjem na glasilke pa s tisto toplo medeno vodo sem si jaz lahko stvar res hitro regenerirala, prišla na zeleno vejo že zvečer, ampak tudi vzela v zakup, da sem naredila nekaj narobe in pustila še kakšen dan počivati oziroma ne napenjala svoj glas naprej. Tako da to je recimo ena takšnih stvari, ki te izredno preseneti. Mamice pri najmlajših, pač to je eno prvih olj, ki ga uporabljaš za vse in ko ne veš, kaj uporabiti, tudi pri najmlajših uporabiš to in je zlata vreden. Vem, da velikokrat rečete, ne vem, zadnjič primer, prišla gospa, ki je hotela imeti frankincense in bolj, ko sva gledali, jaz tako, a ni boljše vzeti paket osnovnih 10, ker obstaja v mini količini ali pa maxi, v smislu velikosti flaška, torej ene so 5 ml s 85 kapljicami, ene so pa 15 ml, ker je 240 kapljic. In bolj, ko smo obračali, preračunavali, ker je še nekaj dodala frankincense, je rekla, pa se jaz bom res rajše vzela, imaš prav, paket je cenejši, kot če stvari vzamem posamično, plus noter dobim frankincense in še tako širino uporabe. Teh osnovnih 10, ko je potem videla, da dejansko se res rajši veliko ljudi odloči za to. Tako da frankincense, zlato olje, kot oče, ki nas varuje pred izzivi okolja in eno pri nas najbolj cenjenih eteričnih olj. Sedaj pa origano, torej eterično olje,
ki je med vsemi, ki jih danes predstavljam, posamičnimi najbolj močno, saj je polno v kemijskem smislu fenolov, tako da velikokrat priporočam, da ga je potrebno dobro redčiti in uporabljati s previdnostjo. Najrajši ga uporabljam pri večjih izzivih, ko pride do izzivov v predelu grla, v predelu pljuč ali pa celostnega res slabega počutja in večdnevnega počitka, v kombinaciji skupaj z čajevcem, z limono, potem On Guardom, frankincense in dodam še origano. Če potrebuješ ta recept, se nahaja tudi v moji knjigi, tako da mi lahko napišeš spodaj. Predvsem pa origano največkrat rada izrabim pri nelagodjih na stopalih, tistih utrdlinah, ki jih velikokrat zelo dolgo imamo, če se ne lotimo celostnega pristopa, no v glavnem redčeno mažem ponovadi kar v obliki rolona. To je tač origano na predel in res neverjetno pomaga, če se seveda to namažeš vsaj 3-krat na dan in poskrbiš še za ostale stvari. Tako da eterično olje, ki je zelo potentno, ki je najmanjkrat v uporabi, po drugi strani pa res nekaj, kar želiš imeti pri sebi v nedeljo, ko se zgodi kaj, kar ne predvidevaš. Tako da ob On Guardu vsekakor nekaj, kar zelo, zelo podpira zdravo odzivnost imunca. Zdaj pa spontano o On Guardu. On Guard je mešanica eteričnih olj, ki diši zelo po praznikih, zelo toplo in je tudi nekaj, kar je izredno všeč moškemu delu. Ponavadi, ko odpiramo skupaj ta paketek, osnovnih 10, bodisi v mini family izvedbi ali v maxi home izvedbi. In kar je najbolj pomembno, tekom celega leta, ne samo v času jeseni, zime, je to nekaj, kar je pri nas zelo pogosto v uporabi za zdravo odzivnost imunskega sistema. Kar se tiče uporabe, to uporabljamo prav tako redčeno na stopalih, vzdolž hrbtenjače, kot smo rekli, že za celosten pristop, ko smo res slabo na 2 ure oziroma ko je nekaj močnega nelagodja oziroma prisotnega, takrat vsekakor do 4-krat na 20 minut. Predvsem pa potem hkrati kombiniramo s tistim, če so, bom rekla, izzivi še na dihalih z zerom, če so izzivi na prebavilih z N-gestom oziroma če so še poleg izzivi v mišicah in sklepih, kar se pri večjih izzivih recimo lahko zgodi, kot je bilo v letu 2020, da čutiš tudi sklepe, kosti, mišice, pa potem v kombinaciji z Deep Blue mešanico. Tako da zelo, zelo radi ga uporabljamo in v difuzorju, da očisti zrak, in v veliko bolnišnic, lahko tudi povem, uporablja On Guard ne samo v ZDA, tudi v Evropi, tudi v Sloveniji, ravno to mešanico. In na drugi strani tudi res radi ga imamo v rolonu, lahko ga pripraviš sam, lahko si kupiš predpripravljenega v tač rolon izvedbi. Potem pa obstaja cela linija izdelkov za najprej zdravo ustno votlino, to je zobna pasta, ustna voda, zobna nitka, potem so prehranska dopolnila, ko imamo bombone drops, potem imamo granule, bidlec, potem imamo tudi še ene pastile z vitaminčkom D in C, ki jih poližemo, ki so super za na pot, potem pa še naravna linija za čist dom, koncentrat detergenta za pranje perila, koncentrat za čiščenje oziroma hkrati lahko tudi za pomivalni stroj. Potem imamo še v bistvu čistilo oziroma razpršilo za roke in še veliko ostalega. Tako da neverjetna stvar in tudi če želiš nadgraditi, če je zdrava odzivnost imunca tvoja šibka točka, ti zelo kot najstniku ali odraslemu priporočam tudi soft gels, mehke kapsule On Guard Plus, kjer je še nekaj dodatkov melise, črnega popra in celo origana. In na drugi strani res močno podpreš sebe s to linijo in je pri nas kar absolutno dnevno uporabi in ena najljubših. In tudi pri mojih uporabnikih praktično so izdelki On Guard na mesečnih naročilih, ker hkrati dobiš vse, kar bi šel iskat, brati, vse sestave in to po drogerijah, ne samo v lekarni, in dobiš v predvsem On Guard liniji, tako da z enim klikom dobiš tisto, kar redno potrebuješ za naraven dom, za ustno votlino in v bistvu za zdravo odzivnost imunca. In toplo priporočam, oziroma se odkriješ potem na poti, ko začneš uporabljati, da je ena top linija izdelkov. Air mešanica, nekdaj je bil to Breathe za podporo zdrave odzivnosti dihal, odpira dihalne poti, pomaga ful tudi v času te sezonske buhteče narave, ko pač nam lahko ustvarja izzive v nosu, v očeh in to, tako da uporabljam hkrati v rolonu, v difuzorju, v stick mazilu, ki ga imamo, ker je linija kar razširjena, ali pa v obliki bombončkov, drops.
Velikokrat pa si nakapam tudi v nosni inhalator, to je v bistvu s tampončkom, v bistvu tak plastični nastavek, noter nakapaš na tamponski del eterično olje in ga imaš potem s sabo in ga lahko vdihuješ v primeru, pač, ko čutiš, da nos ni čisto pretočen in ga tako na tak način uporabljaš, oziroma v času noči pri smrčanju. Jaz takole naredim mojemu dragemu, ko se to zgodi, po drugi strani pa tudi sama izrabljam to za namesto kakšnih lekarniških pripravkov, ko pride do teh izzivov, in mažem tudi na predel sinusnih vrečk pod nos in na tak način največkrat uporabljam. Tako da zanimivost mogoče pri Airu je, da tudi pri čustvih zelo pomaga pri občutkih tesnobe, da si ga rečeno namažeš na ta predel, torej prsni koš. Po drugi strani pa, ko pride do tistega nepridiprava na ustnicah, a veš, ko sam naredi tak, malo zapika, pa vzbuhti, da kar na 5 minut pač tapkaš z Airom in je neverjeten. Verjetno zato, ker vsebuje veliko lovorja, ki je protivnetno deluje, čajevca, poprave imeti, da hladi, pa tudi občutek, če te karkoli od insektov preseneti poleti in pač te piči, zelo, zelo pomaga, kot recimo Deep Blue, lahko mažeš na tisto mesto. Zengest eterično olje. Zengest je mešanica za prebavila, vse, kar se s prebavili lahko dogaja, kot zanimivost pa lahko tudi za dihala. Kaj vsebuje, vidiš, in v bistvu res diši kot bebe čaj ali pa mogoče kot herba bomboni, ker vsebuje tudi pač seveda pehtran, komarček, janež, potem vsebuje tudi poprovo meto in res diši prav tako, pač ko kakšen, eni bi rekli ko uzo, eni ko sambuka, eni ko francoski, kaj že tisto, ena pijača z janežem, v glavnem. Vonj je res, da morda tak, ampak to je eno od olj, ki učinkuje v minuti. Torej, tudi ko te sreča, ali če kaj narobe poješ, ali če preveč dobrega poješ, ali če ti nekaj obleži, ali če te sreča nekaj, ker čutiš, tole sem pa nekaj iz vrtca, šole, službe prinesel, in se moraš krčati in ne veš, kako bi se vlegel in te celo noč muči. Namažeš, kot se spomniš, rečeno v popek, rečeno v smeri urnega kazalca na trebuh, ko je močno nalagodje 4x na 20 minut, ko je zmerno na 2 ure, in v bistvu je nekaj, kar ti takoj deluje v 1 minuti in odnese tudi ob pekočem občutku. Jaz se namažem pol recimo kar v žličke, pol še tle gor. Lahko si ga kaneš tudi v napitek, pa po žličkah, potem piješ. Skratka, res nekaj, kar ti olajša trebušna nelagodja, kakršnakoli. In ker je trebušni predel tako blizu rodil, tudi v času menstruacije, lahko olajša takšne izzive. Velikokrat ga uporablja kot bronhije, tudi za pljuča, marsikdo, tako da kot zanimivost je nekaj, kar lahko uporabljaš ob Air, pa Deep Blue hkrati za dihala, oziroma vse, kar je modrih olj, če tako pogledamo, vsa modra olja vsebujejo poprovo meto in so hkrati tudi odlična za dihala, čeprav to primarno mogoče ni njihova funkcija. Kakšna zanimivost za Zengest še, da ko imaš izzive s sinusi, si namažeš Zengest v popek in deluje in ne moreš verjeti. In to je ena od stvari, recimo, ki ti jo tudi zelo rada kot svetovalka predam, ko pride do takšnih izzivov. Deep Blue, mešanica eteričnih olj, je bogata z metinimi eteričnimi olji, pa tudi veliko cvetnicami, med njimi tudi laški smilj, modri vratič in modra kamilica. Med drugimi pa najdeš noter tudi kot zanimivost rožmarin, kafro, ki jo tudi vonjajo, in tudi v bistvu zelenko, v angleščini wintergreen, v zelo, zelo malih količinah. Je nekaj, kar smo v preteklih letih tudi prilagodili v formulaciji, da še bolj učinkuje, in tudi obstaja cela linija. Obstaja rolon, obstaja nerečen rolon, obstaja to olje v 5 ml. Potem samo v paketu za AromaTouch tehniko, ki je celostni pristop masaže, ki pravzaprav to ni, da te podpre v umirjanju, v zdravem odzivu imunca, pri nelagodjih v mišicah in sklepu in te resetira. V tistem, bom rekla, celem konceptu, protokolu, z gibi in z zapovrstjem, katera eterična olja na kak način uporabiš na hrbtu in stopalih, in noter recimo kot zanimivost edini način, da dobiš v ta velikem paketu 15 ml stekleničko, ker je drugače ne moreš dobiti. Kar se tiče Deep Blueja, neverjetno res uporabno sta tudi krema in stik mazilo, ki mi je ostal tam zadaj. Stik mazilo največkrat uporabljam rada na dnevni ravni in pravzaprav imamo vsak svojega, Zato, ker pač se namažeš in ne rabiš razmazati in ne rabiš potem imeti umazanih rok oziroma si rok umivati. Medtem ko krema, če je nekaj, ker želim večji, bolj globok učinek do tkiva, do sklepov, uporabim to. Torej, v osnovi je to nekaj, kar naj bi uporabljal kot mešanico eteričnih olj ali pa ostale izdelke iz te linije,
Še kapsule tudi obstajajo, ki imajo drugačno formulacijo, torej eterično olje ni za interno uporabo. Kapsule so popolnoma na drugi formulaciji, delujejo pa kot naravna nega ob bolečini ali vnetih. Dejansko eterično olje res v osnovi rečemo uporabljamo za nelagodje v mišicah in sklepih. Sama pa ti bom povedala, da jo uporabljam za nego ob občutku bolečine in za nego ob izzivih s protivnetnimi procesi. Tako da povsod, kjer to čutiš, mažeš, to se pravi, pri nas mažemo tudi ob izrednih izzivih s sinusi, ko čutimo močno nelagodje v predelu ušes, ko čutimo močno nelagodje v predelu grla, predelu pljuč, ali pa na drugi strani celo v trebuhu, ko se en čest olajša, ampak res nega bolečine je pa nekaj, kar še rabim, uporabim še Deep Blue. Potem nega živcev, ki smo jih omenjali danes, krpalni kanal, ali pa po drugi strani išias, ki poteka tukaj navzdol, mimo rodil pri nas ženskah. Tako da v hrbtenjači, ko narediš naroben gib, ko stopiš nerodno, po drugi strani rastni izzivi kosti, ki jih dobita moje hčerki občasno, pač res izredno olajša. Hkrati pa ga imamo zelo kot zanimivost radi skupaj s pomarančo v difuzorju. Ful lepo diši. Tako da res vsestranska stvar, tudi pri športnikih praktično prva zadeva za regeneracijo, ali pred športom, če imaš šibko točko, ali pa po športu za regeneracijo, skupaj še s kakšnim Advantage ali pa z elektroliti, ki se imenujejo Recharge. In res pač tako bom rekla, tudi ena od stvari, ki jo uporabljamo vsak dan in jo noro priporočam v vseh oblikah. Tole je bilo kar obsežno, in butičen webinar, kjer upam, da si komentiral, ker nekomu tudi podelim tokratno nagrado. Vsekakor ti spodaj tudi napišem, kaj so to mesečne aktualne novosti, morda tudi nagrade, ki jih lahko dobiš bodisi ob prvem nakupu in pridružitvi v mojo skupino pod mojim skrbnim srčnim mentorstvom ali na drugi strani kot že moj uporabnik moje skupine. Pa tudi morda, če si od kje drugje in morda nimaš tako aktivnega mentorja, se lahko obrneš name, lahko tudi poskrbiva, da postanem tvoja mentorica. V glavnem, kar se tiče vsega, jaz upam, da sem te opremila, pač moja namera je res bila, da dobiš čim več uporabnih stvari, upam, da si čim več zapisal. Po drugi strani pa s čim pričeti, vem, da me to velikokrat vprašate. Danes smo predstavljali osnovnih 10, ki jih vsebuje ta Family mini paket in Home maxi paket, kjer je poleg tudi difuzor, ki smo ga danes že omenjali, Velikokrat pa se odločate tudi za ostale pakete, tako da iskreno te vabim, da se mi oglasiš in da skupaj pogledava, kaj so v bistvu tvoje potrebe in želje in katera stvar oziroma paket bi ti lahko dal stvari ugodnejše. Na drugi strani pa tudi velikokrat ugotovimo, če si nekdo, ki že skozi malo uporablja, pa nima mentorja, pa ne ve čisto kaj s tem delati, pa mu stoji, pa se zdaj odločaš za nakup, da pa že imaš toliko stvari, da se pa odločaš za posamičen nakup izdelkov in to lepo na svetovanju tudi predebatirava, kaj ti služi. In kaj je mogoče nekaj, kar ti da mnogo uporabnost glede na tvoje želje, ne da rabiš zdaj 10 izdelkov, ampak poskušava v čim manj izdelkov strniti, zato da dobiš širino s čim manj izdelki in res tistimi, ki jih rabiš. In na tak način se mi zdi, da je najlepše, potem pa še odkriješ, da ko dobiš izdelke, bodisi negovalna kozmetika ali pa nekaj za nego las, po drugi strani prehranska dopolnila vrhunske kvalitete, ki smo jih že danes omenjali, da postanejo nekatere stvari reden nakup na tvojih mesečnih naročilih. To je v bistvu kot ena tvoja spletna drogerija in hkrati lekarna obenem in da si s tem lahko prislužiš tudi brezplačne točke, s katerimi si potem jemlješ tudi brezplačne izdelke. In to se mi zdi nekaj najlepšega, ker prideš praktično od prvotne cene, lahko, če tako preračunava skupaj s točkami in s povračilom točk, pa še s popustom, članskim, ki ga imaš 25%, brez obvez, tako da ni nujno, da mesečno redno naročaš, ampak velika večina vas, ker najde stvari, ki pač jim tako podprejo vsak dan in boljše počutje, da enostavno res od tega dobiš skoraj da 55% popust. Obeta se še nekaj VIP dodatnih ugodnosti za vse, ki ste na programu zvestobe, ki ga imenujemo LRP oziroma LRP, krajše za Loyalty Rewards Program.
In seveda zveste stranke doTERRA zelo nagrajuje mesečno z brezplačnim oljem, ki ga ponuja ob 125 točkah LRP nakupa, pa potem nekajkrat na leto 200 PV akcija, potem sama se tudi velikokrat ali pa ena od mojih mentoric kvalificira za Diamond Club dogodke, ki ti odklenejo še dodatne ugodnosti ob prvem vpisu, kot zanimivost. Tako da pokukaj, pocukaj me, pa se pogovoriva in pogledava, kaj je najboljša opcija zate. Želim ti čudovit dan, vesela bom tudi vseh vprašanj, odgovarjam že sproti spodaj, oziroma še po webinarju, tako da in kmalu objavim tudi srečnega nagrajenca. Čudovit dan, večer, kakorkoli, kadarkoli me gledaš, ti želim še naprej, predvsem pa vse dobro in ja, v naravi je super moč in vesela sem, hvaležna, da lahko z mojimi znanji in izkušnjami, že več kot desetletje dolgimi in s tako velikim številom uporabnikom, kjer dobivam tudi povratne informacije, lahko podprem tudi tebe. Tako da se te veselim in sem vesela in hvaležna za vse tiste, ki ste že v moji skupini, ker se ogromno naučimo tudi med sabo, smo zelo lepa skupnost podobno mislečih in to je tisto, kar šteje največ, ne. Dobra družba, dobri izdelki, dobrodejni naravni izdelki, zaradi katerih smo lahko boljše že, ko smo dobro, oziroma vsekakor čim prej dobro, ko mogoče res nismo dobro in da nas učijo, kaj so naše šibke točke, kje se rabimo še podpreti in skupaj to s tem, kar nam doTERRA ponuja, tudi zmoremo. Srečno!